Pozdravljeni, gospod Najdič, gospa Najdič. Dobar dan, dobrodošli. Nahajamo se v kolekcijskem nasadu jedilnih sort trte pod vznožjem Šmarne gore. Gospod Najdič, vi ste zbiratelj že vrsto let. Nam mogoče zaupate, kakšne sorte pravzaprav jedilne gojite v vašem vinogradu? V glavnem gojimo interspecifične sorte, kiwi sorte. To so sorte, ki so odporne na glivične bolezni. Odpornost je približno taka, kakor pri jurki ali pa izabeli, da bojo lahko poslušalci vedeli, kakšna obstojnost. Se pravi, težav z boleznimi ni? Ni. Sem pa kot zbiratelj tudi kupil nekaj takih, ki so občutljive na glivične bolezni, sam tiste sem letos vse vrgoval in jih nadomestil z temi, ki jih ni treba škropiti. Nam mogoče zaupate, katere sorte pa so vam najbolj pri srcu in katero sorto danes pobiramo? Ja, danes stojimo pred trto Prezentabil, ki sicer ni še popolnoma zrela, ampak glede na to, da so čebele in kosi in se zelo, zelo pridni, ga pobiramo malo prej. Med jedilnimi sortami imamo rumene, bele, rdeče in modre. Tako jih nekako klasificiramo. Imamo jih brez pešk, s peškami, velike jagode, majhne jagode. Vsak ima svoj okus, vsak ima svojo trto. Tako da dejansko vsak ima pač eno zbirko svojih najraž. Gospa je odličen poznavalec trt. Jaz bi pa mogoče vprašal, gospod Najdič, kakšno je pa rez, ki jo pravite v vinogradu v tistem zgodnem spomladanskem času? Kako režete vašo trto? V glavnem trto režem, če ni treba, na šparone. En šparon, dva šparona, glede na to, kako nadeleč so v vrsti posajene trte. Če dosti prostora, potem je dva šparona, če malo prostora, malo šparona. Tukaj je vidno pa posebnost, ne? Tudi izjemoma režem tudi na čepe ali pa reznike, to se pravi, če odrežem, to se pravi, eno, dva, tlele bi odrezal, tukaj bi lahko odrezal, pa se vidi. Ja, lahko odrežeš. Tle bi odrezal, pa tlele bi odrezal, pa tle bi odrezal. Treba pa paziti, mislim, da niso poganki, da ne bodo pregosti, da se čim prej liste posušijo, da so listi čim bolj osončeni in tako naprej. Nam pa mogoče zaupate, gospa Vida, ja. Kdaj nastopi čas za trgato in koliko časa trgato pri vas traja? Prvo trgato smo imeli pred dvemi leti in sicer 15. junija. Letos je tudi bilo zelo zgodaj, moram reči, da sem pač omrežila, ampak ptiči so naredili svoje in ose tudi, tako da smo komaj pokušali, pa do konca oktobra. Tudi sredi novembra smo že obirali recimo pozne sorte. Letos je pač bila tako huda zima, da tudi živali nimajo kaj jesti, tako da se prepustimo temu. Narava ima svojo moč. Nekaj smo povedali, kaj več pa enostavno tudi v tabelah in samem prispevku v članku. Hvala lepa za to, da ste nas gostili. Hvala vam. Za rez in trgato jedilnih sort grozdja smo uporabili Fiskar škarje, ki so zelo priročne, omogočajo lahko rez, sam jih zelo veliko uporabljam pri rezi sadnega drevja v spomladanskem in poletnem času. Z njimi lahko režemo tudi vrtnice, dišavnice, začimbe. Fiskar škarje so dejansko najlažje škarje na tržišču, omogočajo visoko, učinkovito rez, ki je gladka in zanesljiva. Sam ročaj je vzdržljiv, primeren tako za levičarje kot tudi desničarje. Nakup dobrih škarij se dejansko obrestuje, saj ob osnovni oskrbi zdržijo tudi desetletje in več.